Avtor ima sabo tudi vsa dela, ki govorijo o teh krajih. Se je že kar nabralo nekaj centimetrov, tudi kakšen kilogram bi lahko rekli. Ampak nekje ste dejali, da še brskate po naših krajih. Je še kaj za obdelati? Je še veliko za obdelati, ja. Poglejte, če sem malo, bom rekel, neskromen. Pravzaprav moja želja je bila, da nocoj vam, ki vas smatram za svoje zveste bralce. Večino mojih knjig ste prebrali in tako naprej. Seveda niso to vse, več, če tako le rečem, jaz sem izdal skupaj 18 knjig. Tukaj sem pa posebej želel predstaviti 6-7 njih. Jaz to imenujem, to pa je opus del, ki izhajajo iz vaših krajev. One so od tukaj doma, tukaj noter se prepoznate. Prepoznate kraje, prepoznate imena, prepoznate dogodke in so to tako rekoč vaše knjige. Naredil sem jih za vas in z veseljem, ker se čutim domačina tukaj in ker sem za druge stvari za nič, sem pa raje pisal, pa zbiral. In to je, tega je tole ratalo. Nič ne pričakujem za to, ne vem, kakšno nagrado. Je ne morem dobiti, ker sem Štajerc, ki živi na Gorenjskem, piše v Štajerskem, in tako, to se pravi od Šentjurju in Šmarju, in tako naprej so tukaj trije župani, v katerih občine ne spadam in noben mi ne more nagrade dati. In me imajo zato zelo radi. In tako, ampak tako srečanje, kot je nocojšno, mi pa daje, bom rekel, zahvalo in veselje, da moje brcanje ni bilo čisto brcanje v temo, pa v meglo, ampak da sem nekaj le ustvaril, da sem nekaj zapisal in da boste vi lahko mlajšim generacijam dali v roke, vidiš, takole se je v naših krajih včasih živelo. To je en vidik, drug vidik je pa, če lahko spet mečkim, sem malo, bom rekel, nesramen, ne. Poglejte, mi, bom rekel, upokojenci ali pa drugi pisatelji in ustvarjavci, zbiravci, delamo literaturo. Delamo, pišemo poezijo, tukaj imamo gospo, ki piše poezijo, pa zgodovino, pa tako naprej, cela vrsta jih je. Naš smatra je tako rekod za nepomenje ali pa telo tretje razredne državljani, ki pač delamo pravzaprav tistim, ta glavnim, ta lepim samo špono. In mi ustvarjamo tisočere del. Na svoje stroške, državo to nič ne stane, ustvarjamo subkulturo, ki so nosilci, so v glavnem, bom rekel, penzionisti, v ne vem koliko tisočerih društev, poskos se delajo in vsi skupaj ne zapravimo na leto tulj, kakor Ljubljančani za en koncert v Cankarjevem domu. Ampak ta naša kultura bo preživela vse krize, ker je provolonterska, brezplačna in ker jo delamo z entuzijazmom. In del tega je tudi tole, zaradi tega ne moramo mi pričakovati ne nagrad, ne pohval, ne tega, vse je to, kakor si sami vzamemo. Evo, tukaj sem jaz hotel reči še v tem, bom rekel, in nocojšnjem večeru in vse tem. Jaz bi vas na tej točki malce prekinil, tega tudi nisem povsem načrtoval, namreč, en stavek bi pa prebral. Menimo, da Danijel Artiček s svojim dosedanjim opusom, ki ga je posvetil našim krajem, zaslužen, da je marsikatero zgodbo v trgu pozabi,
oziroma je s tem pripomogel gradnji in utrditvi kulturne identitete krajev, ki jih v zgodovini avtori, z redkimi izjemami, skoraj da niso popisovali. To pač, ker ste že ravno omenili, nisem vas niti želel obvestiti oziroma ga nisem, da ne bo kdo mislil, upam, da to tudi ni nasprotil s kakšnim pravilnikom, namreč en razpis je bil v občini Šentjur, ki se je že zaključil. Mi se tudi nismo dogovorili z turističnim društvom iz Viri, vendar ko ste že danes govorili o nekih naključih, to poved, ki sem jo prej prebral, je iz predloga za pisno priznanje občine Šentjur za letošnje leto, ki ga je podalo literarno društvo Šentjur in mogoče bi vas tudi, ker ste mnogi člani tu vprašal, ali se pa morda tudi vi strinjate, da pa si takšen človek, takšen avtor, morda pa zasluži tudi pozornost na takšen način. Seveda to še vedno ne pomeni, komisija je seveda neodvisna in pač, če ne bo, pač ne bo, sej, ne, ni problema, glavno, da imamo takšne prijetne večere, konec koncev, priznanje pač se obvesi na steno, to so pa občutki in občutkih vi pišete. Večino del ste pa izdali v samo založbi, to je dan danes v bistvu izdajanje knjig je finančno zalogajanje, najti založnika je težko, vemo, tudi poslušamo po radio in podobnih kanalih. Pa kako recimo pa vi, da ste to ustrajali, jaz sem celo našo knjigo, ko sem zdaj pogledal 50 izvora. To je že res butično. Kako komentirate to vašo samostojno pot, ki pa ne na zadnje najbolj neodvisna, ste sam svoj gospodar? Ja, to je morda, bom rekel, zanimivo. Ne? Če hočeš knjige izdajati, pa z njimi kaj se služiti, moraš grozno veliko denarja vložiti, da ga potem majčke nazaj dobiš. Vsega pa skoraj nikoli. Ne? In s tem ni, jaz sem to tudi probal preko založb, pa se to ni obneslo. Zdaj pa kako delam, poglejte. Da pišem seveda sam, ne? Potem pa jaz, to se pravi, se prašam, komu je knjiga namenjena, kdo so moji bralci? A so vsi vesoljni Slovenci, moji bralci, ma dajte ga lom. Kdo se briga za njega Štajerca, na kje je tam noter? Dajte no, če nisi Jančar ali pa ne vem, kdo že je tamle, te sploh ne poznajo, te sploh ne sprejemajo. Bom povedal stvarni podatek. Moje zadnjo knjigo, ki je tamle, to se pravi šifra, Drne 2020, fantazijski roman, sem poslal na 5 uredništev časopisov, ne na slepo, ampak po dogovoru z urednikom za kulturno rubriko. Vseh časopisih. Dogovoro, da knjigo pošlem, da jo pogledajo in naredijo z mano intervju. Ne? Niti eden se ni odzval. Niti eden. Ker ni bilo prave priloge. Ne? Prilogo moraš dati in brez tega ne pireš nikamor. To pa mi volonterji ne moremo od tega finančnega nalogaja, zaradi tega ne pridemo nikamor.